način. In pozdravljeni v novem videu, danes bom snimal z mojim bratom Renejem Minecraft preživetje. To tako ponavadi vsak naredi, če ne, ne vem zakaj ne, drugače, ker bo zelo zabavno. Ja, naredil bom kakaj 3 dele iz tega. Jaz pa sem zato že začel, ker mogoče bi bilo vsakem od vas malo dolg čas me gledati, že od začetka, ko tu nekaj delama, ker zdaj imam najbolj začetne stvari, mama. Še kar, ne, so že kar boljše. In sma kar naprej, tak. Ja. Torej, tu že sem naredil svoje polje, pač za žito, ali kaj, ko se reče temu, ja. Zdaj bom, ne, tu ne sme biti tega. Ogromno dreves bom imela. Ja. Torej, ja, rabila bi počakati, morala da na noč, ker bi rabila ribiško palico, ker sem tu poleg doma. Daj ti reči nekaj, Renej. Kaj, sem tu reči? Kaj te je? Reči nekaj. Kak si? Dobre. Oh, nice. Kaj pa ti? Slab. Slab. Se ne. O, to je pesek, lahko naredim. Odstaknilo, ne? Ja. Ful nama bi pomagala. Bang. Slu? Kaj je to? Kelly. Kelly, ali kako se temu reče. Ne, crkno bom! To je bilo tako nablizno. Eno še skoplem. To je bilo tudi blizu. To tudi. Ok. Torej, tu moramo zapečiti. Nice. Kaj je bilo to? Ja, lahko dajmo to ven, pa dajmo pol... Ja, to. Ok, peče se. Zdaj je noč, to je vrej, zato ker lahko zdaj ubijem kako... O, ja, to je premog. Zdaj lahko... Zdaj ima lahko... S premogom, kurlo. Skeleton je poleg mene. Pa priješ pomagati ubiti? Ojej, vojna za mano in skeletonom. Ok, dva sta. Hvala za speed boss. Dva skeletona me lovita. Ono to ve. Štir stekla mano, yes. Najs, tu sem že postavil. Jaz bom dal neuporabne stvari v... V chest, ja. To ne rajmo. Poglej si to, koliko lesa. Nice. Prije z malo na skeletone, imaš meč? Ja. Kjer je meč? V bistvu, še nijo, skraftat se vam, ne? Na, ti ga dam jaz, čakaj, kamninega. Na, sem ga že... Evo, prije igrava, da bude skeletone. Gremo... Log dobro. Creeper je tam. A tu je en, tu je en. Ne, na lov me je spravo. A, crkni, ti kosnata stvar. Nič ni imel. Pri, tam je še creeper po nekaj. Kaj imaš me, hrano? Daj, bolj slon, a zdaj bolje. Daj. Zakaj z mečem uničujem? Tak. Ker nimam lopate, ne. Obijte tega grdega. Pisem ga. Nice. To me skrat, pa nas grem. Daj si bolj na tiho ta zvok, da ne bo tako glasno čulo, ker pol... Jaz čujem to v dvoje. V dvoje. Pridi.
Čakaj, daj me nekaj začne. No. Daj me. Zdaj pridi, kaj bodo zraslo ali ne, bodo rečemo vodo mogli gor. Creeper! A, ti si noob. Spodni kraj ima. Poknovo, poknovo. Nemo, nemo! Pokno ti bo! Bravo. Čarovnica, čarovnica. Samo prvo što tega skeletona. Levo, desno. Kak zadaneš ti, aim botar? Pa daje! Ubi ga, ubi ga, ubi ga, ubi ga. Ubi ga, ubi ga. Ne, čarovnica mi je dala... Neki drag. Evo ga, crk. Še en creeper je tu. Kaj bom zanarjal? O! Ne, pokne. Premlad si mi še, da bi umer. Opa. Pokni, pokni, pokni. Skaj ne pokneš? Smodnik imam. Čarovnico mi ubi. Sem umrla. Umri! Neče! Gleda, kako je leva je močna. Zombi še prijega. Je imela pa? Zdaj tudi ga bom tudi jaz. Ok. Smodnik mama, zdaj ima lahko dinamit zaradila z peska pa tega, kak je že nekak je, tak je. Ja, grem še jaz. Oho, seveda, da mi je imela čarovnica, je imela s... nekaj, nekaj. Za jest. Lajš to, lajš to, ano. Jabke bo noc za jest. Lajš to, ano. O, že vem. Čau? Ne, že vem tu. Ja. Tak. Tak je čist vre. Ja, jaz bom... Ja, jaz grem zdaj spot. Samo problem je, da raj ima dve posle. Jaz imam pa dve volni, mama. Jaz grem poiskat ovce. Saj vem. O, to je tako zabavno. O. To je tak... Ne? O ne, to je dobro voda. Ok, bom to uničil. Bam. Se to je lažje, ok. Isto je. Bum. Tu nam je tak leti. Zdaj tak zamrznuto vse in zdaj ne morem. Nice. Bum, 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 bum. Evo, naredil sem nama pot skozi. Ne, ja se tam nekaj kulji zeti tam. Kaj ne morem tu prek? Evo ga. Lahko bi bil enostavno večalno polnič, ampak zakaj? Napačna smer. Hej, zombi. Zdaj sem pa ful daleč preplul. Ti imaš vode, dvajte. Mislim, da je v drugo smer več pametnih stvari. Ja, tu pa je res več. Narej, bom to. Zadani me! Seveda me boš. Ker se zaletavam. Ker pač od ne zna ravno vozi. Abo je rahiter. Ja. Našel sem, da se pot nadaljuje, ampak... Ampak daleč naprej, ko bi mogla uničiti z ledom. Led bi mogla uničiti. Ja, ta reka je dolga. Tam se nadaljuje, tam pa končuje. Ta let bom res enkrat uničila. Zadani me... Hecam se. Hecal sem se. Au, pusti moj čom pri miru. Ja, jaz sem prišel sem. To je za čom.
Ok. Ja, to je začon. Jaz mislim, možda tak... To je začon, by the way. Daj. Jo, ne, jaz mislim, stakalnica zaskočila. Jeee. Kaj, lahko, lahko se tudi kak, kaj, Creeper. Samo tvoj smutnik hočem, nočem, da jo eksplodiraš. Malo bolj stran ga me zvalo. Ne pokni. Veš, da ne bi hodil. Lega, ajde, kdo bo boče? Seveda on ne bo. Neeeeee. Daj mi nekaj zašle. Jo, okej. Ha, ha, ha. Čekaj, kosti sem dovolj. Zdaj imamo vreza onega pesa, ko smo ga srečali. Nice. Daj mi še en dva zreza. Zreza gra? Jo, ker sem lovko. Problem je to, da jih nimam. Jaz grem... Pa nekaj v biku. Ne, kako bambus bom... Te pa bambus posadima, kje je moja hiša? Tu. Bambus bom posadila tak ob vode, bo je tu tak tri, bom pač gojil. To nočem tu, tu hočem imeti prostor. In to niče meni to. Evo. Zdaj tu čisto. In tako. Jaz grem... Rudnik bom, to sem prej njega kopa začel. Ja, tu. Jaz bom tu še naprej kopal, nima te vode. Jaz tam bom probal dobiti nekaj boljše rude. Ja, to je en čuden kamen. Mislim, da če ga spečeš, dobiš nekaj ven. Ali ne, ne vem. Ker zagleda tako... Nekaj beli. Da je da nekaj naš. Jes, železo sem nadobila. Aj. Čeprav jaz tu nič ne vidim. Jes. Mislim, da ga več ni. Dobila smo 4 kocke železa. In to je ful dobro. Lahko nekaj bomo, jaz bomo naredil meč za oba dva. Kam, železni meč. Ja, okej. Ja, prvo rajem paličke. Ja, res, jaz srem prvo, moram hitro to spečit. Več stekla, mama. Vam dal v čest. Železo dobivamo. Tako lepo. Stari dnevi z Minecraft. Speči se že. Najin zadnji premog bomo uničila. Že moram kopat iti. Dej se pa ti idi kopat. O, to sta dva lepa meča. Pridi, najin ga. Daj nekaj zaživeti. No, to moš enega nimam, sam si najde. Te pa grema hrano iskat. To zavrgam do vsem. Ja, so 4 jabke, ki bom jih zdaj jaz pojedil. Ne vem, jaz grem na sneg iskat. Ti idi hrano iskat na drugo stran, tam dolje. Upam, da kaj najdemo. Wow, če bi imela ta igra gravitacije. To ne je li. Zombi ven so naprej. Mislim, da tu ni nič. Ovce si našel, te bomo lahko spadla po noči.
Kaj čujem? Pa še mi dal. Daj bolj malo tiho, ker se dodere meni na uvo. Je, zdaj lahko naredimo... ono, zdaj... Že pat. Samo eno stvar robim. Aj no, saj vem. Vem, da je tu. Tu je. Ne, tu je. Ne, tu je. Yes, najdu sem. Najdu sem ono, da lahko naredimo. Mislim, da enega bi še vzela. Baj no. Yes, dva imam. Ok, tu rajim malo več hrane. Pa no, bilo kje kaj za jest. Je, zajce. Čeprav nimam nič. Sem, sem. Sem ti grdi zajc. Ker imaš še dečavke. Nič nima. Ojej. Kje sem zdaj doma jaz? Tam dole. Tu. Svrdom sem naš. Sami sneg je tu. Zala zima. Mislim, da tu nema nič kaj uporabnega. Ja, bolj kepe lahko delamo, pa... Let je bilo. Bum, bum. Kako sem tako hitro hrano porabil, jaz sem res slabši. Sveta, če samo ja pijem. Ne, boš več, boš jaz. Torej, si našel nekaj boljšega? Ne, čakaj, ne, ne, no, je kon. Čakaj. Tjale, pridem, ali jaz grem kopati jamo, ali sam sveče bi rabo, zdaj pa nimamo. Jaz bi mogel iskati, ja. Bodam to not. Jaz grem iskati premog. Ne, nisem skočil, jaz. Opa, na drugi s... Kokovša jajca se našel. Kura, jes. O, to bo moj prvi kill. Živali. Ne, ni, živali kot, živali, ne pa kot pošasti. Jajca smo dobila. O, pa tu še več hrane. O, najdo živali, pa neki spadere tu. Okej. Pa več jajc, mama. Kokovši je farmo, lahko mama. To bo vrej, to bo vrej. Čujem te, pajek je pot. Mri! Pa ne sem. Stoj tu. U koš je. Kura. Pajka čujem. Mislim, da je... Halo? A, umri! A, samo pajčevino rajmo tebe mrežo, ali? Ali pa tvoje oko. Tu je še zombi not. Umri! Pa mislim, da še skeleton, samo... Grem raje... poiskat svet... Ja, to. Zdaj lahko sveče naredim. Samo ne, samo en premog. Tako lepa jama. Pokoši jajce. Evo ga prije. Je tu slučajno premog? Ne, ni. Ampak mogo. Ok. Čakaj, prijem jejst. Če imaš kaj? Bolje, da ne vprašaš? Ne bom vprašal. Ne morem več tekati zaradi upočasnitve. Kje je najdom? Da, ti pa se res izgubiš. Ne, na drugi strani je, vem, vreje, tam je. Samo nisem vel, ker sem mislil, da smo na oni reki tam. Ne morem več tekati miro, pa kure bomo imela, saj eno, pa dve. Obano dve. Ok, rajim hrano. En premog bom dal ugnoter.
Daj hrano. Zakaj si dal tu noter hrano? O, dosti kur si dal. Čakaj, ej. 11 kur. Smo lačni. Ok, 11 kur. Pa zdaj pa gledaj, kaj se. Tole. Tole. Vredo. Vredo, eno. Ja, ok. Ja, super. Obuče. Ja, vredo, dovolj hrane, mama. Ti pa nekaj malo. Ne, 8 jajc imam. Ok, jaz tako vem, kje so živali. Ja, lahko ima puštice naredila. Evo, dam to noter. Ja, najedla sem se. Zdaj moram narediti ogrvajo. S tem. Kako se naredi ograjo? Daj bom jaz, daj. No. Jaz sem že pozabil, če imaš gre, pa nisem igral več mesecev. Ja, ti pa ga vsak dan igraš. Ja, samo od nas. Nekaj dnevno igram. E, kje da vse ven sem, kaj sem? Noč bo, imaš kaj volne? Ne, vrije, vredi, vrije. Vol in tak, uvim. Ker se meni da še ene noči preživeti. Evo dve postelje. Evo, to je bil prva epizoda tega Minecrafta. Upam, da vam je bilo všeč. Če hočete, pač mi dva še bomo naredila 3 dela, če pa še kdo hoče več, pa naj mi to napiše ali pa lajka video. Če zberemo 10 lajkov, bojo še več dela, mogoče 4, 5, 6. In ja, se vidimo naslednjič. Adio!